poslovnim in literarnim opusom je dal duhovno podlago za zaustavitev negativnih narodnostnih trendov v porabi. Seveda je tudi od drugih dejavnikov odvisno, ali bo porabska slovenska skupnost narodnostno bolneje zaživela, a Francek Mukić je na ravni kulture in slovenske besede pomembno pripomogel, da je porabska skupnost danes duhovno trdneje zasidrana v slovenskem in evropskem kulturnem prostoru. Spoštovana gospa predsednica, spoštovani kongres, najprej najlepša hvala, da ste prišli tudi k nam v Porabje. Drugič, prisrčna hvala, da smem danes stati tukaj pred vami. Resnično mi je veliko čast. Po prejetju nad vse prijaznega pisma profesorice Irene Novak Popov me je najprej preletel srh, da so mi najbrž šteta leta, ker če res gre za neko življenjsko delo. Potem sem pobrskal po spominu, kaj sem sploh delal, da ne rečem, kaj sem naredil v zadnjih nekaj desetletjih, pa sem prišel do spoznanja, da pravzaprav nič posebnega. Izhajam pač iz trdne slovenske družine z razvejanimi koreninami, s pokončnim steblom in s košato krono, če smem si sposoditi to prispodobo iz prijaznega rastlinskega sveta. Potem sem tudi v porabski in širši slovenski skupnosti srečal veliko takih podobnih dreves, ki so me podpirala in ščitila. Ko sem bil lačen, sem si utrgal jabolko z drevesa, z jablane. Ko mi je bilo vroče, sem se zatekel v njeno zavetje, blažilno senco. Če se je ulila ploha, mi je bila za dežnik. Ko me je bolela glava, so me ozdravili lipovi cvetovi, duh po lipovih cvetovih. Ko sem bil vesel, sem zaplesal z brezami. Če se mi je porodilo, da bi bilo treba nekoga vprašati za dober nasvet, sem se obrnil k šumečim bukvam. Ko pa je v meni kljuvala skrivnost, sem vstopil do molčečega hrasta in mi je pri priči odleglo. Vse to in te podobne stvari, ki sem jih povedal v prispodobi, sem dobival od drugih. Jaz pa sem samo jemal. Potem sem se pa spomnil, da to jemala, če samo jemleš. Če moje skromno, kot vidite, nizko raslo drevo, že tudi samo obrodilo nekaj sadov, potem me to izredno veseli. Ravno tako, če si je kak popotnik lahko, utrujen popotnik, odpočil v senci tega drevesa ali pa našel zavetje pred viharjem.